Za potrebe testiranja JUP Akademije smo si sposodili stroj SF33 Pro. Stroj je težak 50 kg, moč motorja 2,2 kW, maksimalni pretok 4,8 litra na minuto. Z SF33 lahko nanašamo jubove notranje barve, osnovne premaze, kakor tudi fasadne barve. S tem strojem smo delali tudi jubin dekor, torej barvo za les na pušče. Na naše testiranje ne bo nanos barve, klasični nanos barve, ampak smo seboj pripeljali razdelilec, ki omogoča dvojno oziroma trojni izpust materiala. Dokazali bomo, da je pri dvojnem izpustu dvig pritiska 10% dovoljšen za enakomeren nanos barvnega filma Jupol Golda na tele stene tukaj na Zagrebški 18 za potrebe hiše eksperimentov.